Lep pozdrav še mojem imenu, dobrodošli v Kočevju. Zelo me veseli, da smo se danes tlele dobili v takem številu, da slišimo te mnoge dobre prakse in pa seveda, kakor je tudi Oliver rekel, da imamo priložnost se pomrežati, pošerati tale znanja, ki jih premoremo in da delamo dobro še naprej za naše otroke. Ok, zdaj naša zgodba. Mislim, da je že velika večina, kar dela z nami, že v neki meri pozna za vse ostale, pa še nekaj informacij, kako smo mi sploh začeli oziroma prišli na to idejo, da bomo delali neke premike v lokalnem okolju. In to je, zdaj ne vem, vi si Kočevje verjetno predstavljate kot neko lepo zeleno mesto oziroma občino, polno medvedov, pa še po marsičem drugem smo znani. Zdaj pa ne vem, koliko ste pa seznanjeni tudi s telimi informacijami, da smo leta 2016 imeli skoraj da 25% brezposelnost, kar pač vodi v to, da ljudje iščejo svoje priložnosti izven svojega domačega kraja, se pravi, vedno več ljudi je migriralo v sosednje kraje, kot so Ljubljana, Novo mesto, Grosuplje, Črnomelj in dejansko Kočevje je postajalo neko zaspano mesto, če se lahko temu to reče in seveda s tem skupaj smo dobili tudi vse, kar paše pa zraven, se pravi, tista negativa oziroma tisto slabo vzdušje nasploh v mestu, kjer se pač nič ne da premakniti. Včasih sem se počutil tako. A ste se kdaj tako počutili? Ja, jaz, ko sem bil mlad, sem dejansko želel si oditi iz Kočevja in sem rekel, naj ga teli medvedi tukaj čuvajo, tukaj se itak nič ne da narediti. No, potem sem imel pa tole zlato priložnost pridružiti se podjetniškemu inkubatorju in začeti tole danes zgodbo, ko je tudi furamo. Se pravi, leta 2017 se je zgodil, takšen rečem jaz, impuls v mestu. Se pravi, podjetje Jeskava je napovedala novo investicijo, se pravi, tovarno roboto v našem mestu. In s tem se je seveda rodila neka ideja oziroma neka želja po temu, da vsi skupaj spet nekaj zaženemo in naredimo nekaj dobrega. Se pravi, z investicijo Jeskave so se začele tudi investicije obstoječih podjetij in tlele smo mi pol hitro začeli ugotavljati, da če bo šle zadeve v to smer, se pravi, če bomo mi tehnologijo pripeljali v mesto oziroma ta tehnologija bo prihajala v mesto, bomo mi mogli zagotavljati tudi kadre. Se pravi, v Kočevju imamo več ali manj proizvodne delavce oziroma delavce iz takih podobnih fohov, recimo nekih velikih oziroma hudo izobraženih na področju tehnologije, programiranja strojnih tehnikov, tega pa nismo v tistem času nič imeli. Zato smo se odločili, da pač stare ljudi bomo težko kaj novega naučili, lahko pa delamo z mladimi in tlele smo mi pol v bistvu začeli delati z mladimi od 6. leta, smo rekli najprej pa po 10. Začeli smo z Lego Vidu, mislim, da to vsi poznate, danes je tudi Nina že pokazala nekaj zanimivih primerov. To so bile vodene delavnice na inkubatorju z našimi mentori izven časa šole. Se pravi, dejansko so otroci prišli k nam v hišo, mi smo z njimi delali neke zadeve in otroci so se zabavali, so se učili in mi smo bili ful veseli. No, kaj se je zdaj tlele zgodilo? Mi smo ful hitro ugotovili, da prihajajo vedno eni in isti otroci, zapravi tisti, ki so navdušeni, tisti, ki jih starši pač enostavno nekam terajo, jih rinejo in zaradi tega so se vedno v naših krogih vrteli. Medtem, ko smo pogledali, da imamo mi še toliko in toliko 100 in 1000 otrok v Kočevju, ampak do katerih mi enostavno ne pridemo, mi nimamo njihovih kontaktov, ne vemo, kdo so, ne moremo nič narediti. Ne? Se pravi, mi smo si želeli, da bomo tu malo razširali oziroma, da ne bo samo 10-15 otrok imelo tole izkušnjo, ampak dejansko še nekdo malo več. Tlele smo potem s šolo zbora od poslancev iz Kočevja začeli pilotni projekt uvajanja Lego robotike v 4. razrede in tle smo upravili, bi jaz rekel, zelo fajn delo. Se pravi, šlo je za 6 vodenih delavnic po 2 pedagoški uri. Otroci so spoznavali robotiko, tehniko, tehnologijo in tako dalje. In mi smo bili ful veseli, zdaj smo res začeli, nekaj dobrega se je naredilo, več otrok je pri nas. No, kaj mislite, da se je zgodilo? A je bilo res vse tako lepo? Ponavadi ni, ne? Ponavadi so vsi začetki težki in kakor smo že danes večkrat slišali, napake so zelo dobro došle in pač iz napak se tudi največ naučimo. In tle smo se mi naučili, da če začneš kar nekje vmes ali pa če hočeš 6 korakov preskočiti, pa iti direkt v 4., 5. razred, se ti zgodi to, da ja, otroci so se imeli z nami ful dobro. Otroci so nas zelo pohvalili, z veseljem so delili informacije, koliko je bilo z nami, objemali so nas po mestu. Ampak, ko si naredil evalvacijo, dejansko si ugotovil, da oni sploh ne razumejo, kaj tisti gradniki, ko jih vlečeš gor po tisti tabelci pomenijo. Znali so uporabljati fotoaparat, aplikacije naložiti, medtem ko nismo gledali, medtem ko nekega basic osnovnega znanja nismo imeli. Ne? In tega nismo dosegli. In tako smo se potem, no, tlele imam še 2 slikce, a vidite tele, navdušene obraze, to je bilo res, to je tisto bogatstvo, o katerem je tudi Oliver govoril.
Se pravi, to je res tisto, kar nas žene naprej. Tle smo se potem odločili, da mi moramo imeti neko sistemsko rešitev. In kot Kočevje bomo ponudili nek nov pristop, znamo, zmoremo in smo se pogovarjali dosti o temu in smo rekli, ta snov mora biti prisotna. Se pravi, mi to moramo dati širši generaciji in pa moramo začeti na začetku, seveda pa tega ne bomo zmogli sami in bomo mogli tudi na tej poti svoje učitelje izobraziti. Začela se je zgodba tako, da smo potem našli po nekem naključju kubo robotke, prej je Daniel govoril dosti o njih, tole robotiko smo pripeljali v Kočevje, se zmenili v šoli, zopet vstopili v razrede in pilotno izvajali z njimi tale program, seveda pa smo tudi noter vključevali učitelja. Hkrati smo se odločili, da bomo tudi nadaljevali zgodbo v četrtem razredu in še dodatno pojačali interesne dejavnosti izven šole, se pravi tlele, potem so prišli poštev še Lego Spike, Lego Vidu, Kubo, Python, Makey in še mnogo drugih zadev. Začeli pa smo tudi z kempom kreativnosti, to je pa en teden takšnih vodenih delavenc, kjer v bistvu otroci spoznavajo in delajo stvari s pomočjo pametnih tehnologij. Zadeva je zaenkrat zelo uspešna. V letu 2018 do 2023 smo upravili 263 delavenc. Jaz bi rekel, da verjetno ta številka ni prava, verjetno je še kaka več. Kar je pomembno, da smo dali več kot 4500 otrok čez, izvajamo formalna in neformalna izobraževanja po osnovnih šolah in po vrtcih, vključeni smo danes v razne projekte in nas veseljem pokličejo, da pridemo in povemo tudi kako svoje mnenje. Na kar sem jaz tudi ponosen, je, da smo oblikovali KATIS oziroma programe profesionalnega usposabljanja in izpopolnjevanja in letno imamo približno 30 udeležencev, ta številka upam, da se bo v nadaljevanju povečala. Tlele še vedno vidimo neke zadržke, ker se pač mnogi bojijo tehnologije, ampak potem, ko pridejo k nami, hitro zmehčamo in vidijo, da dejansko ti nač čudga. Ali deluje? Prvih par let nismo mogli kaj dosti povedati o temu. A ne? Zdaj pa smo že v bistvu ne 5-6 let je minilo, odkar tole počnemo. Tlele na tem slajdu še manjka. Ne? V srednji šoli smo odprli programa strojni tehnik in pa tehnik računalništva. Teli programi danes so polni, vsi otroci imajo štipendije in tudi zagarantirano prakso potem v podjetjih. Delavnice in pa kroški. Včasih smo imeli kakšnega učitelja, ko je kaj delal, danes imajo teli učitelji probleme, ker imajo prevelik naval na svoje kroške. Se pravi, da dejansko smo jih toliko zmotivirali, smo jih toliko navdušali, da dejansko danes tole izvajajo. Mentori prihajajo mladi, mladi učijo mlade. Se pravi, danes imamo tudi na naši stojnici, ste videli, našo študentko Laro, oziroma bolje rečeno dijakinjo Laro, ki ima željo učiti mlade. In to je tisto delo, ki ga mi delamo. Se pravi, navdušujemo mlade, da bojo to uporabljali in svoje znanje šerali naprej. In pa na koncu, tisto, kar je tudi pomembno za našo občino in naše okolje, otroci odhajajo v Ljubljano na študij, ampak se potem vračajo in v domačem kraju iščejo svoje priložnosti. Tako da jaz bi rekel, da smo mi začeli neko zgodbo, ki seveda ima dosti prostora za rast in je potrebno tole pot nadaljevati. Tako da, ena naša majhna zgodba, za kaj več informacij, seveda kadarkoli pocukajte za rokav, če imate kakšno idejo oziroma kakšen dodatek ali pa kritiko, tudi na tole naš sistem, dobrodošel. Hvala.